V tem oglasu smo besedo gigabajt enostavno zamenjali z besedo jagoda. Miha ima predplačniški mobilni paket Easy Vračilo C, ki v klicih in sporočilih vključuje 7 jagod. Če jih porabi le 5, preostali 2 jagodi ne končata na kompostu, ampak jih Easy pretvori nazaj v denar in jih vrne na njegov račun Easy. Tako lahko Miha vsak mesec prihrani do 7 evrov. Ne kompostirajte jagod. Preklopite na Easy in prihranite denar pri paketu Easy Vračilo. Enostavno Easy.